Sašo Popovič, sem trener tekvando in kickboksa v klubu borilnih veščin Šlander in danes bomo skupaj naredili en trening. Trening bo sestavljen iz štirih delov, kateri bomo pokrivali celotno telo. Prvi del bo sestavljen iz izometrične drže počepa, druga vaja bo 10 počepov in tretja vaja 10 burpeev. Po prvem delu si bomo vzeli 30 sekund pauze in nadaljevali na drugi del, ki bo sestavljen iz 10 sekundne izometrične drže sklec, potem 10 ponovitev skleca in 10 tako imenovanih grojnev. Na to si bomo spet vzeli 30 sekund pauze in nadaljevali z tako imenovanim hollow holdom, katerega bomo spet držali 10 sekund in nadaljevali z zapiranjem knjig. V zadnjem delu, tukaj bo samo ena vaja, bomo končali z 5 ponovitvami tako imenovanega plavalca. Sedaj bom na hitro demonstriral vse gibe, začenši s prvim počepom. Se pravi, državamo 10 sekund pozicijo počepa, pri tem moramo paziti, da je hrbet raven, prsti koš odprt in da so kolena usmerjena naravno, da je lahko navzgor, se pravi, držali v tej poziciji 10 sekund. Na to bomo nadaljevali z dinamičnimi počepi, se pravi, gremo počep, nekje do paralelne kolena in nazaj. Tretja zadeva, burpi, se vležemo in skočimo v zrak. 10. Ponovite. V drugem delu bomo delali sklece, najprej bo izometrična drža, ki izgleda takole. Gremo v spodnji položaj skleca, se spustimo in držimo v tem položaju. Pri sklecih moramo biti pozorni na to, da se komolci usmerimo nazaj, da je trup stisnjen oziroma trebuh in trik tisi na trde boki ne padajo proti tlomu. Po 10 sekundah bomo nadaljevali z dinamičnimi skleci in se spustimo, dvignemo. Spustimo, dvignemo. 10 ponovitev. Na koncu teh 10 ponovitev bomo nadaljevali z tako imenovanimi grojnjeni, kjer dejansko menjamo noge, leve, proti desni. Na naslednjem sklopu bomo delali dve vaje, sicer prva vaja je tako imenovan hollow hold, kjer stegnemo noge, ki so dvignjene nekje 10 cm na tlemi, roke čez glavo in dvig trupa in držimo v tej poziciji. Pomembno pri tej vaji je, da je spodnji del hrbta vedno v stiku z tlemi. Ko to končamo, nadaljujemo z 10 ponovitvami zapiranja knjig. Iz te pozicije premo knjigo. Potem slovo bomo delali plavalca, se pravi, ležemo se na trebuh, pazimo, da si je sprednji del medenice rahlo zavihano zgor, tako da imamo prostor med levim trebuhom za dlan. Roke grejo za glavo. Zdaj bomo najprej dvignali zgornji del trupa, stegnemo roke čez glavo, naredimo krog in se probamo dotakniti lopatic in nazaj po isti poti in sprostimo. Pa začnimo. Torej, začeli bomo z 10 sekundami izometrične drže počepa. Torej, in drži. Tako, in gremo direktno v 10 počepov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 in nadaljujemo direktno z 10 vrti. 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tako, 30 sekund pauze, 30 sekund je minilo in začnemo s drugim sklopom, se pravi, držimo skleci, da to delamo sklece in na koncu še naredimo 10 grojnjev. Torej, začnimo z izometrično držo in gremo dol in držimo. In naredimo 10 sklec, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tako, direktno nadaljujemo z grojnjevi.
In začnemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pa 30 sekund pauze in nadaljujem. 30 sekund je minilo, gremo na naslednji slop in cilj se bo prvo hollow hold in na to zapiranje knjig. 10 sekund hollow holda. In zapiranje knjig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vedno, pauza, 30 sekund. Smo že pri zadnjem sklopu, pri zadnji vaji. Uležemo se na trebuh, roke za glavo. Dvignemo, stegnemo. In nazaj. 1, 2, 3, 4 in 5. Tako, skupaj smo šli skozi en ciklus oziroma serije, vi pa doma, odvisno od vaših sposobnosti. Dodajte še dve ali tri serije. Vsi, ki imate radi izzive, bi se radi naučili nekaj novega in zboljšali svojo formo, ste vabljeni, da si ogledate naš Facebook profil, in sicer Taekwondo in Kickboxing Akademija Šlander Celje, ali naš Instagram Taekwondo črtica in črtica Kickboxing Celje, kjer boste zvedeli več informacij. Nič, do takrat najlepša hvala, lepo se imejte in ostanite zdravi. Čau!